Lepo pozdravljeni. Inšpekcijski organi so v preteklem tednu opravili 3762 nadzorov na zunanjih javnih površinah, na izletniških točkah in pri izvajanju testiranja in cepljenja niso zaznali večjih nepravilnosti. Tudi policisti so v primerjavi s tednom prej izvedli za približno 4% manj nadzorov. V večini primerov je šlo za kršitev odlokov o prehajanju meje ali odloka o omejitvi gibanja. Ob sprostitvi ukrepov bo vsekakor prihajalo do večjih gneč na priljubljenih izletniških točkah, zato naprošajo vse državljane, da pred odpravljanjem na najbolj priljubljene turistične točke preverijo, kakšna je gneča in se tja ne odpravijo. V soboto, nedeljo in na praznični ponedeljek so bili zdravstveni inšpektori prisotni na 13 izletniških točkah in smučiščih, na katerih je potekala skupna akcija nadzora z Inšpektoratom za infrastrukturo in policijo. Pri tem so bile ugotovljene le manjše kršitve, in sicer posamezni primeri zbiranja ter nepravilnega nošenja mask, kar pa je bilo po izreku opozoril tudi takoj odpravljeno. Prve nadzore smo skupaj z Inšpektoratom za šolstvo in šport izvedli na 4 lokacijah valdorfskih osnovnih šol in vrtcev v Celju, Žalcu in v Ljubljani. Prve ugotovitve kažejo, da so vsi zavodi zagotavljali testiranje zaposlenih strani pooblaščenega izvajalca. Zaznali pa smo nekaj posameznikov, ki se testiranja niso želeli udeležiti. Na podlagi podatkov, prejetih strani izvajalcev cepljenja, je bilo ugotovljeno, da je pri 14 izvajalcih cepljenje potekalo v skladu z nacionalno strategijo, pri enem pa so bile ugotovljene neskladnosti, in sicer cepljenje posameznikov, ki ne sodijo v prednostne skupine nacionalne strategije. Velik delež naštetih kršitev odlokov smo policisti ugotovili ali, ko smo sprejeli prijave občanov o kršitvah javnega reda in miru, ali pri našem nadzoru cestnega prometa, ko smo ustavili voznika vozila zaradi kršitve cestnoprometnih predpisov, ali pri prehajanju državne meje na mejnih prehodih ali kontrolnih točkah na notranjih mejah Republike Slovenije. Nekaj kršitev pa je bilo tudi na različnih neprijavljenih protestnih shodih, ki so potekali v zadnjih 7 dnevih po nekaterih krajih v Sloveniji. V petek bodo ponovno odprli smučišče na Veliki planini, kjer bodo lahko obiskovalci v smučarskih zavojih uživali med 9. uro in 15.30. Za obiskovalce, ki se bodo na Veliko planino odpravili z nihalko, bodo organizirali hitro testiranje, cena za test pa bo 5 €. Obiskovalci morajo skladno z vladnimi ukrepi za preprečevanje širjenja okužb s koronavirusom ob prihodu na smučišče predložiti negativen test. Na Veliki planini bodo hitro testiranje izvajali vsak dan pri spodnji postaji nihalke med 8 in 12 uro. V petek in soboto, ko poteka nočno sankanje, pa bo testiranje možno med 8 in 16 uro. V sredo so v Sloveniji opravili 26.270 hitrih in PCR testov ter z njimi potrdili skupno 1.385 okužb z novim koronavirusom. 7-dnevno povprečje potrjenih primerov se je v primerjavi s torkom nekoliko zvišalo in znaša 837. V bolnišnicah se je zdravilo 828 bolnikov, 157 na intenzivni negi. Umrlo je 10 oseb s COVID-19. Popušča tudi pritisk na bolnišnice. V sredo je bolnišnično oskrbo potrebovalo 828 bolnikov s COVID-19, kar je 36 manj kot dan prej. V sredo so v enotah intenzivne terapije skrbeli za 157 bolnikov oziroma 3 manj v primerjavi s torkom. V domačo oskrbo so odpustili 76 oseb. V sredo so umrle 3 osebe s COVID-19 manj kot dan prej. Predsednik republike Borut Pahor je danes po videopovezavi opravil daljši pogovor s predsednico Estonije Kersti Kaljulaid. Govorila sta o vrsti tem, od dvostranskih odnosov do aktualnih mednarodnih tem in tudi o menjavi vlade v Estoniji, so sporočili z urada predsednika. Sogovornici je med drugim čestital za hitro in uspešno stabilizacijo političnih razmer, potem ko je v Estoniji pred mesecem dni zaradi korupcijskega škandala odstopila vlada. Država je namreč pred dobrima 2 tednoma na to že dobila novo vlado, ki pa jo prvič doslej vodi ženska Kaja Kalas, sicer vodja dotedaj opozicijske reformne stranke.
Prvak Desusa Karel Erjavec želi izvršni odbor in predsednike pokrajinskih organizacij na seji, ki pravkar poteka iz prve roke, seznaniti z dogajanjem ob vložitvi konstruktivne nezaupnice. Po njegovih ocenah namreč prihaja do veliko dezinformacij. Nazadnje je kandidat za mandatarja Erjavec vsaj v teoriji nabral 42 podpisov, včeraj pa so predlog konstruktivne nezaupnice vložili le z 10 podpisi. Predtem je zatrjeval, da bodo podpis prispevali vsi člani poslanske skupine stranke Desus, včeraj pa je bilo rečeno, da na glasovanju pričakuje vsaj 3. Vse slabše in slabše mu gre, kaj bo šele na glasovanju, če namerava nadaljevati v tem tempu. Če bo do glasovanja sploh prišlo. Do glasovanja mora priti v največ 7 dneh, torej do prihodnje srede. Poglejmo še vreme. Proti večeru se bo od severozahoda zjasnilo. Jutri bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo in mrzlo. Zjutraj bo še pretežno oblačno s kakšno snežno ploho ali kapljo dežja, čez dan pa se bo od severozahoda postopno jasnilo. Piha bo severni do severovzhodni veter, na Primorskem šibka do zmerna burja. Najvišje dnevne temperature bodo od -1 do -4, na Primorskem do 10 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno jasno, sredi dneva se bo ponekod prehodno oblačnost povečala. Burja na Primorskem bo prehodno nekoliko oslabela. Najnižje jutranje temperature bodo od -14 do -6, v krajih z burjo okoli -2, najvišje dnevne od -6 do -0, na Primorskem okoli 4 stopinje Celzija. Hvala za pozornost, pridružite se nam tudi ob 17. uri. Lep pozdrav!